Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, Robert Golob še vedno ni odstopil, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Zakaj je šla Tina Gaber zraven na obisk v Belo hišo? Podoživela tudi Tina Gaber. Bo na poti spremljala tudi partnerica? Ja, tudi ona je dobila vabilo, da. Po poročanju portala Požareport, ki se sklicuje na vire iz kabineta premiera, Gabrova vabila v resnici ni dobila in je bila torej članica vladne delegacije na Črno. Interventna enota Luke Mesca za delo na Črno, kje si, ko te potrebujemo. Bo pa očitno tovrstnih problemov v prihodnje manj, ker se po novem Taubi menda drži bolj doma. Če sklenemo, vabilo je, vabila ne, doma je kar naenkrat potrebno urejati stvari. Sedaj pa se lotimo 33. oddaje okrogle 8. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali živeti s Trumpom, kako bodo ZDA, svet in Slovenija živeli z Donaldom Trumpom. Donald Trump je nesporno ponovni vladar ameriške politike. Kako bo živeti z njim, bomo vprašali našega posebnega gosta, politologa in poznavalca ameriške politike, profesorja dr. Bogomila Ferfilo in našega stalnega komentatorja, profesorja dr. Igorja Lukšiča. Bogo, Igor, dobrodošla v Faktorju. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Bogo, nekako je, se mi zdi, da je svet pa dobršen del ZDA, ne, tudi v Sloveniji, mnogi so presenečeni na to dosti prepričljivo zmago Donalda Trumpa, še posebej, če upoštevamo tudi rezultate vmesnih volitev v Senat, ne, in spodnji dom ameriškega kongresa, nekako bi rekel popoln prevzem oblasti. Si ti pričakoval tak razplet teh ameriških predsedniških volitev, kaj praviš na to? No, bi rekel, nekaj tednov pred volitvami tega sigurno nisem pričakoval. Dan pred volitvami pa, ko sem pogledal javnomnenjske raziskave v nihajočih, sedmih nihajočih državah, je pa postalo jasno, da je Trump apsolutni zmagovalec tega, kajti v petih državah je odločilno vodil, medtem ko v dveh državah, kjer je vodila Kamala Harris, je bil procent 0,2-0,3%. Se pravi, izgleda, da je kampanjo zastavil dosti boljše kot Kamala Harris, da je bil na strani republikancev v boju dosti boljši kandidat kot na strani demokratske stranke. Sigurno je tukaj nekaj tudi posledica dejstva, da je Biden dolgo časa vztrajal v predsedniški tekmi, da je odstopil pozno, da Kamala Harris ni mogla pripraviti kampanje. Je pa tudi dejstvo, da Kamala Harris ni, bi rekel, za razliko od Donalda Trumpa, nek, če hočete, ljudski kandidat z ljudskim govorom in seveda to je bilo odločilno v rezultatu. Ja, Bogo, zdaj vemo, ne, si tudi že ti na kratko omenil, pač specifika je teh ameriških predsedniških volitev, ne, da se glasovi štejejo po zveznih državah in da se ve, v katerih recimo zveznih državah pač ta rezultat niha med kandidatom demokratske oziroma republikanske stranke, pa vendar, ne, mediji v ZDA in potem tudi vsi svetovni mediji objavljajo te splošne ankete, koliko bi naj kdo dobil vseh skupaj glasov in potem smo vsi presenečeni nad temi rezultati. Zakaj je tako po tvoje? Komu je v interesu recimo, da se razlaga, da je tekma pač napeta, tesna, potem pa dobimo recimo tak dosti prepričljiv rezultat, če upoštevamo zdaj, koliko elektorskih glasov je dobil kateri izmed obeh kandidatov na teh volitvah?
Ja, torej, kljub temu so bile javnomnenjske ankete. Torej, moram reči, da seveda pri javnomnenjskih anketah je bistvena tudi njihova politična orientacija. Ene so bolj prodemokratske, ene bolj prorepublikanske, večina je verjetno bolj prodemokratskih, kar absolutno velja za ameriške medije. Ameriški mediji so približno 90% pozitivno pokrivali Kamalo Harris, 90% negativno Trumpa, vendar izkazalo se je, da je bila ta podpora napačna. In naprimer, zdaj, da če gledate, ne, je zanimivo, da je naprimer CNN izgubila 30-40% gledalce, CBMSN, kjer je bila ta edina predsedniška debata, je izgubila celo več. Ne. Medtem ko Fox News je gledanost narasla za 60%. Zdaj se naprimer v ZDA se naprimer zlasti tresajo hlače celotnemu vrhu in tudi nižjim slojem FBI-a, kajti verjetno je bilo nekaj na tem, kar Trump pravi, da mu je v veliki meri FBI ukradla prejšnje volitve, kjer so zapalamudili stvar z laptopom Bidenovega sina Hunterja. In seveda ravno te, bi rekel, korupcija v te Bidenovi družini je bila verjetno tudi eden izmed glavnih razlogov, da je Biden toliko časa ustrajal v predsedniški tekmi, kajti verjetno bo Trump začel proces tudi Bidenovemu sinu Hunterju. Zdaj, Igor, ta šok, ne, če se vrnem na uvodno vprašanje, misliš, da je ta šok, ki zdaj pač je, kakor joj, Trump je zmagal, ne, kako je to mogoče, da je to iskreno ali vendarle je pač se je napovedoval tudi takšen rezultat? In kaj pomeni zdaj ta domnevni šok? To je šok, veste, muha ena dnevnica je muha ena dnevnica in ko zvečer premine dan, potem so vsi tisti, ki živijo dlje časa, šokirani, kako je to možno. Ne? Z Bogotom sva bila pred enim letom na eni televiziji skupaj in smo se takrat pogovarjali, kdo se bo uvrstil kot kandidat demokratov in republikancev. In jaz sem takrat rekel, da sta samo dva kandidata, ne? Eden je Biden in drugi je Trump. Debata je tekla, kdo bi še bil možno, sem rekel, ne. In obstaja še en kriterij, po katerem lahko kdorkoli od teh dveh odpade, in to je biologija. In dejansko je biologija odpravila Bidena, lahko bi se mirno zgodilo, v teh letih je tudi s Trumpom kaj, ne? Pokazalo se je tudi, da bi lahko Trumpa biologijo odpravila tako, kot so se spravili s poskusom atentata. Ja, skratka, vse te zadeve so bile možne, so bile v igri in v resnici so se zgodile. Torej, če bi demokrati hoteli resno pokazati, da imajo resno kandidatko, bi bilo dobro, da bi takrat, ko je Biden odstopil od kandidature, se pravi, ko ga je porazila biologija, da bi priznali tudi, da je nesposoben opravljati funkcijo predsednika in da bi Kamala takrat postala predsednica, te mi da jasno vedeti, da saj demokrati verjamejo, da je ona da dobra je predsednica. Predsednica, ja, da je predsednica. Ja. In potem zdaj, kaj bi to pomenilo gor in dol, ne vemo, ali bi to bilo zadost ali ne. Ampak v vsakem primeru, demokrati verjetno na kakršenkoli način zelo težko bi zmagali, ker so popolnoma napačno zastavili celotno kampanjo. Oni so se lotili Trumpa, podobno je bilo pri Hillary Clinton. Ne? Oni so takrat računali, da če bo Trump, potem bojo z lahkoto, govorimo o Hillary Clinton. Ne? In so pravzaprav nekako navijali za to, da bi bil Trump, ker ga bojo z lahkoto premagali, ker je to za demokratski mindset predstava, da se tazga človeka z lahkoto premaga. Se pravi, ne razumejo o Ameriki kaj dost. In zdaj se jim je podobno zgodilo. S tem, da so pač verjeli, da se Trumpa da uničiti s tem, da ga najprej interpeliraš, oziroma so ga poskušali že januarja 21. Ne? Ja. In cel čas so delali samo na tem, da ga umaknejo iz igre. Ampak s tem so ga pa samo ukrepili. Torej, oni se sploh niso ukvarjali s tem, kaj naj bi Amerika bila, ampak so ohranjali in reševali demokracijo od januarja 21, kot da bi šlo recimo za kakšno Venezuelo ali Severno Korejo ali Iran, ne vem kaj. Skratka, nek nedemokratični režim po njihovih ocenah, ki se ga lotevajo na zunanje politiki, na zunanje politični sceni, točno na tak način. Samo da to je zdaj notranje politična zadeva in nastavno to verjetno premalo.
Ti ne moreš dobiti voljivcev na volitve zato, da branijo demokracijo. Mm-hmm. A hkrati zdaj vidimo, ne, se pokazalo tam pri Oprah in zdaj Clintoni in vrsta drugih, so jasno sprejeli, da je to narava demokracije, da so izvoljeni tudi tisti, ki nam ali pa njim niso najbolj povšeči, da so mm-hmm. celo njihovi nasprotni kandidati. Torej, če mene vprašaš, apsolutno napačna kampanja oziroma prava kampanja za cilje, ker njihov cilj je bil od leta 2021 samo, da ohranijo oblast. Mm-hmm. In to seveda se je dalo začutiti in to ti ne more zmagati. Ne? To ne more zmagati. Zdaj, potem je pa zdaj še drugi del zgodbe, ne, ki ga nobeden ne načenja. Yeah. Zmagala je ameriška demokracija. Ne? Kaj to pomeni? Vladajoči kapitalski bloki. Ker mi se pogovarjamo zdaj, kaj bi bilo, če bi zmagala Harrisova, kaj bi bilo zdaj, ki je zmagal Trump. Mm-hmm. Nobene bistvene razlike. Ne, nobene bistvene razlike. Amerika bo še zmeraj delala na tem, da bo vodilna in vladajoča sila v tem svetu, ne bo popuščala pri nobenih zadevah, če bo treba, bo uporabila tudi orožje, tega jasno ne skriva, se zato je velesila, zato ima tudi atomsko orožje. Uh-huh. To bo šlo na polno in bi šlo, ne, in bi šlo tudi pod Kamalo Harris. Torej, problem je v tem, da alternativa v Združenih državah ni možna. Kakršnakoli alternativa tem dvem pozicijam, ne, kar se pokaže tudi zmeraj na teh volitvah. Ti imaš tam 6-7 kandidatov, odvisno od države, uh-huh. od katerih oni dobijo 0,4% ali pa 0,2% ali pa nič. Ne. Torej, je tekma samo med tistimi, ki so itak etablirani in predstavniki establishmenta. Torej, zmeraj zmaga establishment. Ja, razumem. Predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, ampak ne na mit, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kako bo živeti z Donaldom Trumpom, novim starim predsednikom ZDA. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno naš posebni gost, dr. Bogomil Ferfila in naš stalni komentator, dr. Igor Lukšič. Pogovarjamo pa se o tem, kako bodo ZDA, svet in Slovenija živeli z Donaldom Trumpom, novim starim predsednikom Amerike. Bogo, kaj se je zgodilo na teh volitvah, da je bil rezultat diametralno nasproten, če gledamo recimo prejšnje volitve? Ne? Vemo, kljub temu, da je Trump izgubil približno 3 milijone glasov, glede na rezultat pred 4 leti je bil prepričljiv zmagovalec, ker je demokratska kandidatka izgubila neverjetnih 15 milijonov glasov v primerjavi z rezultatom Joea Bidena. Je bila Kamala Harris res tako slabša kandidatka od Bidena pred 4 leti, ali vidiš ti kakšne druge razloge za tako spremembo, za to selitev volivcev na nek način? Jaz bi rekel, dva faktorja sta bila. Demokrati so dejansko pretiravali z negativno kampanjo, uporabljali so zgolj negativno kampanjo in tu je treba povedati, da se je besednjak te kampanje pravzaprav ponavlja že 30 let. Oni vedno satanizirajo republikanske protikandidate, zmerjajo s fašisti, s Hitlerjem, z grožnjo za demokracijo in to isto so počeli tudi pri Trumpu, kar je počas rata že kontraproduktivno in ljudje so se zasitili enih in istih govoren. Druga stvar, Trumpu je, to kar je kolega Igor omenil, torej z tem sodnim procesom v New Yorku, ki je bil v veliki meri zmontiran. Od tega, da je rok zastaral, od tega, da so ga dodelili izrazito levičarskemu sodniku, do tega, da je v Ameriki, to je sicer nenavadno za Slovenijo, ampak v Ameriki je plačevanje za molk dovoljeno, je zakonito. Se pravi, tri stvari, ki so dejansko bile čisto sproducirane. In druga stvar, svetniški sijaj Trumpa je seveda bil ključen tudi pri volitvah. Spomnite se tiste, koga je, bi rekel, zadev strelec v ušesa, je on tisto ikonično dvignil roko, fight, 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 ne? In seveda ta slika je zaokrožila po Ameriki. Tukaj bi pa jaz torej dejansko rekel, torej jaz se ne spomnim take šlamastike
pri varovanju predsedniškega kandidata. Spominja me, kot da bi varovali občinskega odbornika v Logarski dolini, ne pa predsednika, predsedniškega kandidata. Poslušajte, takšen kiks, kot je bil, povedal bom samo enega, ko so agenti lokalne policije že tekli proti strelcu na strehi in morda že streljali na njega, so agenti tajne službe imeli 2 minuti časa, preden je Trump prišel na oder. Niso ga opozorili. V poročilu je bilo zapisano, niso delale povezave med agenti. Zamislite si. In se prav, torej izjemna šlamastika varnostne službe, ki že pravzaprav presega meje normalnega skoraj da. Ja, razumem. Zdaj, Igor, omenil si v prvem delu daje, ne, da pač ameriška demokracija pomeni, če zmaga demokracija, da zmagajo pač vladajoči kapitalski bloki. Ampak vendarle, a so ti bloki popolnoma monolitni, če zdaj gledamo morebitno zmago Harrisove pa zmago Trumpa, ne? Vendarle se zdi, da Trump nek drug kapital bolj zastopa, mogoče manj vojaški, bolj bizniserski, da se tako izrazim, kot pa Harrisova, ali to vse skupaj del iste zgodbe? Ja, torej, ena zanimiva stvar je bila to, da menedžeri, visoki menedžeri, torej teh glavnih ameriških korporacij, ki so navedeni v Fortune Global 500, pravzaprav nobeden ni podprl Trumpa, razen Musk je bil tukaj. Zakaj menedžeri in ta kapital, seveda bolj zeleni kapital, medijski kapital, ni podprl Trumpa, torej ena je torej njihova morda bolj sredinsko levo usmeritev, druga je seveda tudi to, morate vedeti, da je običajno, da če kakšen bolj znana osebnost podpre Trumpa in tudi pri volivcih je to pogosto. Številni volivci so rekli, mi glasujemo za demokrate, ne pa za Trumpa, se pravi ta podreprezentiranost. Torej te leve radikalne skupine, spomnimo se Antife, spomnimo se Črna življenja štejejo, znajo pogosto poslati demonstrante pred hišo ljudi, torej eminentnih ljudi, ki bi podprli Trumpa in oni tam razgrajajo, ga zmerjajo z rasistom, seksistom in tudi to ni prav prijetno. Tako da številni ljudje so skrivali, da volijo Trumpa, morda tudi nekaj v uporu, zaradi tega, ker se morajo skrivati, so bi rekel, še bolj vneto glasovali zanj. Ja. Za predsedniško kampanjo je bilo treba zbrati, zgleda kamera je zbrala okrog milijardo dolarjev, verjetno Trump tudi ni šel bosonok, ne, se pravi, to niso, so zbrali po 20 evrov, tako kot je Bernie Sanders zbiral, ne, ker na ta način nabereš točno to, da zmeraj izgubiš. Torej, je bilo treba ogromno denarja zbrati in to dajejo veliki lastniki. To, o čemer je Bogo govoril, je seveda vezano na odkrito in javno podporo, ne to, kar recimo veliki Hollywoodari so na ta način poskušali narediti razliko, ampak ta pravi akteri pa vržejo denar na mizo. Ne? In zdaj, jaz nisem šel gledati, koliko je kdo denarja dal v igro, ampak gotovo so bile tle zelo velike sume in to, koliko je kdo dal in koliko bo kdo dobil, to se bo pokazalo, po moje, že kar v prvem letu. Tako da, kater tip kapitala kdo podpira, ne? Mogoče ilustrira ta zgodba, se spomnim, ko je bil Trump predsednik in je hotel dati v budžetu precej denarja za ta famozni zid. So demokrati nasprotovali, ne? In so hoteli namesto zidu imeti drone, ki bi kontrolirali to mejo in verjetno ne samo gledali še kaj drugega, ampak ta ilustracija kaže, da imajo različne podpornike, ki jih morajo servisirati. Sem rekel, takrat so demokrati šli bolj v to recimo visoko tehnologijo, medtem ko Trump je pa bolj ta builder, se pravi to gradbeno star tip industrije podpiral. In verjetno se na ta način tudi da videti potem, kakšen tip ljudi kdo mobilizira oziroma kakšen tip kapitala. Na konc pa itak ti, ki so ta glavni igralci, ne, obvladujejo celotno sceno, tako da ti so gotovo dali na eno in na drugo stran in da ti bojo ostali v sedlu še naprej.
Okay. Zdaj, Bogo, odnosi ZDA svet. Ne? Najbolj nas zanima tukaj seveda odnos ZDA Kitajska oziroma ZDA Rusija. Kaj ti pričakuješ, da se bo spremenilo, če se bo kaj spremenilo z izvolitvijo Trumpa? Torej, kar se tiče odnosa do Kitajske, sprememb ne bo. Trump je bil tisti, ki je začel, če hočete, vojno, trgovinsko. Jaz bi seveda rekel, ne samo trgovinsko, ampak tudi hladno vojno proti Kitajski. Zadnji takšen dejstvo je bilo uvedba 100% carin na kitajske automobile, uvedba 60% carin na vse kitajske izdelke. Možno je seveda, da bo Trump povečal carine tudi na evropsko blago. Vendar jaz sem tukaj mnogo bolj skeptičen, kajti dejstvo je, a veste, sej Amerika, če pogledate po svetu, tudi nima na izobilje svojih zaveznikov. Tu je Zahodna Evropa, Južna Koreja, Japonska, potem imamo miniaturno Avstralijo, Nove Zelandije in se zgodba konča. Se pravi, po mojem mnenju si Trump in ZDA ne morata privoščiti neke carinskih spopadov z Evropo, Zahodno Evropo, z Evropo, Evropsko unijo. Seveda, druga stvar pa je Ukrajina. Tu je treba vedeti, da je Trump, bi rekel, osebno, Ukrajina ga je dvakrat nasadila. Nasadila ga je že pri kampanji Hillary Clinton, ko je ona asocirala, da je Trump ponočeval v Moskvi, se pil, ukvarjal s prostitutkami. Ukrajina je to potrdila. In zadnja stvar je bila, ko je Trump enkrat vprašal Zelenskega glede poslov, torej, ki so bili izrazito koruptivni, nedvomno koruptivni, in je sin Bidena, torej izkoristal očetovo prevlado pri poslih. Bil je v nadzornem odboru Burisme, tisti njegov kompanjon, ker sta bila dva, je sedaj že v zaporu, se pravi Hunter Biden ga verjetno čaka ista usoda. In ko je Trump torej enkrat Zelenskega vprašal glede teh poslov, je Zelenski se pritožil ameriškemu kongresu, da se Trump vtika v vodenje Ukrajine, sledil je odpoklic Trumpa, tako da Trump ima tukaj, bi rekel, kar nekaj zamere do Zelenskega, mislim, da jo ne bo požrl. Druga stvar pa je seveda objektivna situacija v Rusiji. Lejte, 750 tisoč, torej natančno toliko, kolikor šteje ukrajinska vojska, je Ukrajincev pobegnilo v izven Ukrajine, da jih ne bi upoklicali. Številni državni uradniki prišlo ven, so razglasili svojo invalidnost, da njih ne bi slučajno upoklicali. Po drugi strani je pa Putin tu zelo, zelo, bi rekel, brihtno zaokrožil probleme, izvedel je samo eno delno mobilizacijo, mislim, da je mobiliziral okoli 350 tisoč vojakov, vse ostalo, torej vsi ostali 100 tisoč vojakov, pa so ruski profesionalni vojaki, ki jim je dal neko, kakor toliko solidno plačo, nizko, a vešte, $1,000–$1,500, vendar dovolj glede na ruski standard. Druga stvar, kjer je Rusijo, torej pravzaprav jaz sem že prvi dan rekel, da je Rusijo na tem bojišču nemogoče premagati, kajti Rusija se praktično bojuje doma, je pa to, da je Rusija bila spet izjemno učinkovita v prehodu na vojno gospodarstvo. Vi morate vedeti, da kljub temu, da NATO in Ukrajini pomaga približno 50 zahodnih in drugih držav, proizvodnja vojaške tehnologije Rusija in vsta blok je 1:5. Se pravi, petkrat več proizvodnje pride z ruskih trakov. K temu pa še moramo dodati še proizvodnjo v Severni Koreji, pa Iranu slišmo, ne? Kitajska je pa še v strateški rezervi in zaenkrat niti še ne potrebujejo. Igor, odnosi svet ZDA pod Trumpom? Ja, bomo videli zdaj, se pravi, bolj ali manj je to neodvisno od tega, kdo je bil zvolen, ne? Ker to, kar se dogaja z BRICS-om, se pravi Kitajsko, Rusija pa vrsta držav, ki se vendarle krepi iz konference v konferenco. Zdaj, ključna zgodba je, in bomo videli, koliko bojo tle uspeli, da bi petrodolar zamenjali. Zaenkrat poskusi grejo v to smer. Tam gre za velike milijarde, ne, denarja, ki jih Združene države dobijo iz naslova tega monopolnega položaja dolarja. In če se jim to poruši, potem bo to kar težko zdržati. Ampak se pravim, to bi se zgodilo ravno tako pod Bidenom, ker to ni bilo bistvene razlike.
glede na to, da skrbijo za pač strateški primat Združenih držav Amerike. Mislim, da v Izraelu ne bo nobenih razlik, da so se Združene države strateško odločile, da bojo tu podpirale Izrael do konca. Se pravi, to čiščenje, ki se nadaljuje in vidimo čez dane bolj brutalno z nepriznavanjem tudi institucij in položaju OZN, se pravi, tisti minimum, ki se ga je vsaka država držala, je zdaj pač enostavno odpovedan. In to gre zdaj bolj ali manj jasno za to, da bo to čiščenje speljano do konca. Zdaj, nas to seveda boli, temu nasprotujemo, marsikakšna država protestira, tudi Slovenija, ampak nimamo moči, da bi proti temu karkoli naredili. In to ve Izrael in to ve Združene države Amerike. Konc, ki bo v tej smeri pač zaključen, ko bo enkrat prišlo do tega konca, bo na celi zahodni civilizaciji, ne samo na Združenih državah Amerike, ampak seveda tudi na celem NATO in tudi na Slovenijo bo padel ta madež, ki ne bo samo moralni, težko bomo pogledali komorkoli v oči, ker smo na nek način to zadevo sponzorirali, kljub temu, da smo samo na nek način opazovalci in celo to vrstnim početjem nasprotovali oziroma jih obsojali. Glede Ukrajine se pa strinjam z Bogotom. Zadeva je že tukaj zrela, se mi zdi, da tudi če bi Biden bil, bi lahko še nekaj časa zaostroval zadevo. Zdaj vidimo, da celo zaostruje, pošilja tja celo Američane na fronto. V nekih vlogah, ki so kakor paravojaške, ampak vendarle zdaj se s fizično silo tam, oziroma človeško silo, udeležujejo uradno. Je pa tako, ne, ta ameriški sistem deluje tako, da ima zmeraj eno legalno vojno odprto. Ko so zaprli Afganistan, so odprli Ukrajino. Se pravi, če bojo zaprli Ukrajino, potem bojo gotovo odprli nekje druge fronto. Zdaj, Biden je delal na fronti Kitajska Formoza oziroma Tajvan. Tam je gotovo neko možno žarišče, ki ga lahko tudi Trump obudi. Samo glede na to, da mogoče on do zdaj ni bil tak eksponat teh recimo vojaškega industrijskega kompleksa, je pa vprašanje, če lahko to bistveno zaustavlja, ker ta kompleks se je zdaj v zadnjih 4 letih toliko razrastel, da bo gotov vplival in poskušal na vsak način priti do javnih sredstev še naprej in poskušal vplivati na zunanjo politiko Združenih držav Amerike. To se mi zdi, da so tri ključne stvari zdele v naslednjih 2 letih. Bogo, kaj pa konec koncev odnosi ZDA Slovenija? Ne? Vemo, prvi Trumpov mandat smo nekako bolj ali manj zapravili, ne? Tudi ne nazadnje zaradi tega, ker smo se do Trumpove soproge Melanije obnašali tako, kot smo se, ne? Kukor da nam je nerodno, da je pač prva dama. Ne? Zdaj smo videli ob Trumpovi inauguraciji, je bila tam Melanija na odru, ne? Tast Slovenec in pa sin, ki govori slovensko, praktično neponovljiva zgodovinsko situacija v Beli hiši. Vidimo prvi odzivi saj teh nekih dominantnih medijev v Sloveniji so še zmerom negativni. Ne? Delo recimo je napisalo, da bi Borut Pahor lahko postal direktor Trumpovih smetarjev, zato ker je Trump baje uponašal Pahorja na Instagramu. Branko Soban, kolumnist Ciola, je zapisal, da je pač Trump fašist do obisti. Pa me zdaj zanima tvoje mnenje, pričakuješ ti boljše odnose med Slovenijo in ZDA v tem drugem Trumpovem mandatu ali ne? Torej, kar se medijev tiče, točno, ne, bi rekel, en takšen skupni odnos do Trumpove zmage je v smislu mrak je zakril Ameriko, ne, pod Trumpom. Takšen odnos medijev, seveda vi morate vedeti, da vsaka ambasada, mislim, da so v ameriški ambasadi 3 ali 4, zaposleni, ki ne delajo nič drugega, kot prečesavajo ameriške medije in potem vse
takšna poročila, veste, v ameriškem zunanjem ministru, se je mečkana sopca, kjer sedi samo en predstavnik, ki je zadolžen za Slovenijo in on seveda zbira ta poročila in jih potem dostavlja tistem, ki to potrebujejo v govorih ali seveda v primeru Melanije. Bilo je tudi kar nekajkrat sem slišal, da je verjetno, da Melanija gleda slovenske televizije, da spremlja dogajanje, seveda takšen odnos do Trumpa in njene družine ni v korist odnosov. Tudi župan Sevnice, ki sem gledal, je rekel, ja, mi smo proti Trumpu, ampak čustveno smo z Melanijo in jo bomo povabili sem. Nisem to seveda takšno obnašanje je seveda neumnost, ne, kot da ona, da bi prosila, da če bi lahko stopila v Sevnico. Se pravi, jaz mislim, da tudi sedanja vlada in sedanja diplomacija, ne, veste, da bi rekel, pošiljanje diplomatov sledi smeri vlada, leva diplomacija. Tudi bi rekel, ne dela verjetno opaznejših naporov, da bi stvari spremenila. Tako da jaz bi rekel, ob sedanji konfiguraciji medije, vlade, diplomacije, nekih velikih možnosti za obisk Trumpa in Melanije v Sloveniji zaenkrat ni. Uh-huh. Igor, od nas Slovenija ZDA, kaj ti recimo pričakuješ, se strinja s tem, kar je povedal Bogo, oziroma na kak način lahko mi izkoristimo ta zdaj verjetno pa res zadnji, ne, mandat Trumpa na čelu ZDA? Se strinjam s tem, kar je rekel Bogo. Obstaja še ena zadeva in sicer predsednica države naše, Pirčeva je bila odvetnica od Melanije pri obrambi njenega dobrega imena. Se pravi, to je zdaj visoko postavljena funkcija. Bi človek tako pričakoval, da bo glede tega odnos boljši, mislim, da to ne bo vplivalo. Tudi zaradi tega, ker je recimo predsednik vlade podprl in podpiral Bidena, ne, se spomnite še dokaj je bil Biden v igri, se je pustil tam instrumentalizirati v Bidenovi kampanji, da je govoril, kako je zelo sposoben in klen v razmisleku. Potem je podpiral bolj ali manj odkrito tudi Harrisovo. To, kar je nezaslišano, zakaj se more katerakoli država glede predsedniških kandidatov, v katerikoli drugi državi izrekati, to je lahko samo nekdo, ki je neizkušen, počne. In tako da čist na tej anekdotski dnevno-politični ravni imamo zelo slaba izhodišča. Ob tem, kar je tudi rekel kolega Ferfila, ne, da imamo tam veleposlanika, ki ne vem, če ima posluh za to, kar je bilo zdaj izvoljeno, ne, recimo zelo diplomatsko, v ZDA, ker je bil na nek način zelo navijaški do zdaj, ne, do te Bidenove zgodbe. Pa tudi celotna ta levosredinska zgodba se apsolutno ne zna obnašati državniško. Ne. Mi ne znamo videti priložnosti in nekih prednosti, ki jih ima Trump. Jaz se spomnim takrat, ko je bil Trump prvič zvolen, in sem napisal, da še v kampanji, da bo Trump in Melania naredila za prepoznavnost Slovenije bistveno več, kot bi Hillary v dveh mandatih. Uh-huh. Dejen so me vsi napadali, kako moram biti tak in tako naprej. Ampak samo povedal to, kar je fakt. Ne, da se jaz strinjam in se mi zdi fajn, da bi bil Trump zvoljen. Se ne opredelujem, jaz nisem, niti ni to moja naloga, da se opredelujem, ker nisem državljan Združenih držav Amerike, ampak lahko komentiram, kaj bi bilo in kaj je bilo koristno za Slovenijo. In Trumpov mandat je gotovo bi za Slovenijo bistveno bolj koristen kot Bidenov mandat, pa si mislimo karkoli. Ne treba je tudi to vedeti in ljudje niso preklopili. Demokrati iz obdobja Clintona 92 do 2000 so drugi demokrati, kot so zdaj bili demokrati za časa Bidena ali pa poskusa Hillary Clinton da zmaga. Prejšnji demokrati so bili proti neokonzervatizmu, neoliberalizmu Reagana in Busha starejšega in so pomenili en res svež veter, ne, konc zlom tega neoliberalizma. Uh-huh. In Clinton je začel zmanjševati ameriško vojsko, ukinjala so se ta aktualna žarišča in tako naprej.
Medtem ko to, kar je pa predstavljala Hillary in potem, kar je delal Biden, se pravi odpiranje novih front, odkrito recimo, nasprotovanje krepitvi Evropske unije, te strateški povezavi, ki je za Evropo zmeraj bila ključna, se pravi povezava z veri v takrat Sovjetski zvezi, zdaj v Rusiji, da je to eno nespametno zgodbo, ki jo, igro, ki jo je Evropa sprejela, ampak ki jo je Biden in njegova administracija spretno vodila. Mhm. Trump tega ni počel. Morila bo zdaj to počel naprej v smislu krepitve Amerike, ali bo to spremenil kurs. Če ga bo spremenil in bo delal v skladu s prvim mandatom, potem bo dost za Slovenijo in za Evropo bistveno boljš. Ja. Bogo, za konec, spletni portal Požareport je poročal, da so iz kabineta premijera Goloba rekli, da se Golob ni srečal s Trumpom zdaj ob zadnjem obisku v ZDA, ko je obiskal Belo hišo, ker bi zaradi tega morali pač prestaviti letalske karte in bi te bile draže. Zdaj, tvoj komentar na to, ne? Predsednik vlade ste imel možnost srečati z enim izmed možnih ali pa najverjetnejšim bodočim predsednikom ZDA, pa te šanse ni izkoristil, ker bi bile pol letalske karte predraže. Ja, to je pač ena neumnost, ne, v bistvu, kar je Igor bi rekel lepo, diplomatsko rekel, da nimajo mednarodnih izkušenj. Tisto, naprimer, kar je Igor govoril glede možnosti Tajvana, ne, to je seveda spet, torej dejansko eno izjedno nevarno področje na področju Tajvana, stvari lahko počel vsak hip in tu je zlasti povedno to, da je NATO ukazal nemškim bojnim ladjem pred kakšnim mesecem, da plujejo skozi tajvansko ožino. Se pravi, to je neposredno vlačenje NATO na področje Pacifika, kjer NATO nima kaj iskati. Je pa jasno, da tukaj, torej Evropa je v sedanji situaciji vojne z Ukrajine povsem podrejena ameriški komandi in seveda Američani pravzaprav z Evropo počno, kar se jim zdi. Jaz sem naprimer tudi v ameriških medijih prebral že zapis, češ, Evropa sploh ni več kredibilen partner, to je samo še naš podaljšek. Uh-huh. Igor, čisto za konec, letalske karte. To, kar je rekel Bogo, mislim, to je res indikator tega, da se poskuša z nekim PR-ovskim trikom, se pravi, treba nek argument dati na mizo in ta argument je, ko se reče, ga pes prinese na repo. Ne? Ja. Absolutno neresno, degutantno. Mogoče pa bo po Trumpom letalske povezave ZDA cenejše, bomo videli. Ne? Dr. Bogomil Ferfila, dr. Igor Lukšič, najlepša hvala za vajna današnja pojasnila v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kako bo živeti s Trumpom, že 1085. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, zakaj ne bo referenduma o jedrski elektrarni Krško 2. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.